Luka Basin se mi je pridružil, zdravo. Živjo, lepo zdrav, živjo. V poletje si stopil s prvo skladbo v slovenščini. Ja, res je. Bi rekel, da kar divi skok v poletje. Očitno. Ja, tako je. Ma, za ta korak sem se nekako čist iskreno odločil že dolgih 6-7 let nazaj, takrat, ko sem začel s svojo kariero v hrvaščini, sem že takrat si rekel, da logično, da bo prišel dan, ko bom zapel v slovenščini, ko bom zapel slovenski komad, ne glede na to, sem ponosen slovenski, pač vse čuti bolj v hrvaščini in sem si samo rekel, da ko pride prava melodija, pravo besedilo, skočim jaz v to in ne, skočil sem v to in skočil direkt v poletje. Ostajaš pa zvest romantičnemu melosu. Pa ja, se mi zdi, da, kak ne rečem, kjer je ljubezen, tam je strast, kjer je strast, tam je pol vse. Al belo, črno, al angri, hudičlej. Ne manjka, ni dolg čas. Torej je romantika skrita v raju? Ja, definitivno, da ravno zaradi tega me je tudi ta pesem prirasla v srcu, ker govori ravno o tem, da nismo vedno vsi popolni, nimamo vedno vsi bleščečih dnev, ne ljubi se nam vedno vse, tudi včasih posvetiti partnerjem ali prijateljem in obstajajo v nas tako angel kot hudič in obstajajo pri nas pač dobri in slabi dnevi. In ravno zaradi tega je ta pesem je tako posebna, ker govori o tem, da če najdeš tisto osebo, ki vzame in angela in hudiča, pol si zmagal. Kako pa so te sprejeli v domačem jeziku? Jaz moram reči, da sem bil ful pozitivno presenečen. Če sem iskren, sem se začetka ker mal bal tega koraka, ampak sem vseeno rekel, če pač ostajam zvest temu, da sledim svojim čustvom pa svojemu srcu pri stvarjenju, ajde, bom posnel v slovenščini, sem se mal bal, ampak moram reči, da evo, sem zelo vesel, da sem mogoče pridobil tudi če kakšnega dodatnega poslušalca več. Kot pa je že v navadi, pa si dodal tudi video podobo, namreč tvoji spoti so milijonsko gledane. Ja, mi za večinoma se kar držimo tega, da za čisto vsako skladbo posnamem video spot in tu smo res preživeli dva super dneva v snemalno ekipo v Novigradu, kjer smo se imeli res the best, vreme bilo fenomenalno. Morje je bilo sicer malo bolj mrzlo za snemat, ampak ekipo, kot imamo mi, je vedno veselje. Luka, tvoj začetni znak je rdeča obutev, tokrat za slovensko pesem pa si ostal bos. Ja, res je. To so me že spraševali, pa sem rekel, lejte, pa na Hrvaškem je prepoznal znak rdeči čevlji v Sloveniji, pa ne bojo, če se le začenjam prvi komad, ne bojo pa to bose noge, pa se bom sproti obuval, ko bo druga slovenska, bo štunfi, ko bo tretja, bo pa čevlji, jav. Čeprav pa imaš nekaj rdečega vedno ob sebi, če ni drugače, rdeči suknič ali pa rdeč avto. Ja, res je, rdeča me spremlja že od tistega vsega začetka, ko so mi na prvem snemanju porinili pod nos tiste rdeče čevlje in se mi je nekako prikupla barva. Pa vseeno, ajde, pravijo, da barva ljubezni, barva strasti, kar je pa itak vodilo v mojih pesmih, tako da se mi zdi, da gremo glih skup. Poletje je tu, hitro pa bo tudi september, ko se odpravljaš v ljubljanske križanke. Ja, res je, ta september letos res nesrpno pričakujem, sploh ker že prva dva koncerta, ko smo imeli preteklih letih, sta bila razprodana in je bil to res en fenomenalen dogodek in sem se letos prav odločil, da to dalmatinsko noč spojim malo in jo spremenim v spektakl duetov, ker se mi zdi, da je ravno, če ne rečem, črpostni z tega, kar je bilo ljudem zelo všeč v zadnjih dve leti in to je bilo to, da je bilo zelo veliko gostov. In to taki gostov, da nihče ne je dokaj pričakovati, kdo bo, kaj bo in zato sem rekel, da bo letos številka ne sam teden ali pa 8 gostov, ampak dajmo še kakšnega tam. Tega 15. septembra res dobljeni vsi v križanke, karte so pa že na voljo, pa tudi ne obljubljam, da bojo dolgo. Jo. Torej so druga imena skrita. Čisto vsa druga imena so skrita, jaz pravim vsak, ki bi rad zvedel, kdo bo 15. septembra ob 8. v križankah. Nekako bi lahko rekli v stilu naslova tvoje ta aktualne, skrito v raju. Ja, tako, jaz nisem razlagal, da skrito v raju. Za mene definitivno, da je, kako rečem, to kultno prizorišče križanke je enostavno raj za glasbenika. Vsaki se z glasbo bolj resno kar je, ki koncentrira po Sloveniji ali pa drugot ve, da je pač v križankah atmosfera nekako pač drugačna. Kot da bi dejansko vedel, da je tam stalo že x uspešnih glasbenikov, X dogodstvo se je tam zgodilo, nešteto lepih spominov se je ustvarilo in da so je tam zapet pač svojo publiko noro. Greva pa sedaj v eter s tvojo aktualno, zato Luka Basi, kaj je skrito v raju? Skrito v raju je za vsakega drugače, za mene pa je to nekaj tistega posebnega in to bo zagotovo ljubezen, družina, dom in pa seveda moj oboževalec. Cesta i sive ljubljane, u valove u globine, izbrisat spomine, skozi temu me prebujaš, dvigaš me iz na morja, rad bi dihao nad gladino, a ne za cenu tvojega srca. U sve sam za te, črno im bilo, angel in hudič, lahko me ljubiš,
pisat spomine, ko da sama si na svetu, ko da zate ni neba. Pusti mi, da ti bom veter, ki znova v jadra plapola. Vse sem zate, črno in belo, angel.